Spoštovane dame, spoštovani gospodje, cenjene udeleženke in udeleženci, dragi gostje. Prisrčno dobrodošli na dnevih sodobne zgodovine Retrofest. Med nami prav posebej pozdravljam dekanjo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, profesorico doktorico Mojco Šlamberger-Brezar, gospoda Milana Kučana, prvega predsednika Republike Slovenije, ter častni govorki festivala, profesorico doktorico Sabrino Petro Ramej in profesorico doktorico Marižanin Kalik. Pred nami je tridnevni dogodek, na katerem bomo obeležili 80. obletnico konca druge svetovne vojne skozi raznolike razprave zgodovinark, zgodovinarjev ter strokovnjakinj in strokovnjakov iz sorodnih disciplin. Sodelovalo bo več kot 40 aktivnih udeleženk in udeležencev iz 10 evropskih držav, vsak s svojim edinstvenim pogledom na preteklost in s prizadevanjem za premoščanje razlik ter iskanje dialoga. Druga svetovna vojna je bila prelomna točka v zgodovini. Oblikovala je politične meje, spodbudila nastanek mednarodnih institucij in prizadevanja za zaščito človekovih pravic ter dekolonizacijo. Hladna vojna, ki je sledila, je vplivala na sodobne geopolitične odnose, ki še danes oblikujejo globalne konflikte in prizadevanja za pravičnejši svet. Pravičnejši svet je bil tudi srž hrepenenja 12. decembra 1941, ko je Akademski pevski zbor pod vodstvom Franceta Marovta v dvorani hotela Union zapel pesem Lipa zelenela je. To je bilo zadnje dejanje kulturnikov pred začetkom kulturnega molka, posebne oblike odpora proti italijanski okupaciji. Pesem je zbudila tako močne občutke, da je italijanski predstavnik Emilio Grazioli jezno zapustil dvorano. Dogodek je v spominu tistega časa ostal kot simbol upora in slovenske kulturne moči. Danes bomo to pesem slišali v izvedbi Partizanskega pevskega zbora, ki že vrsto let ohranja spomin na uporniške dogodke druge svetovne vojne. Prisluhnimo.
Retrofest nastaja pod okriljem Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, kjer študij humanistike, čeprav finančno morda ne najbolj donosen, bogati naše znanje in družbo. Humanistika je ključna za spodbujanje kritičnega mišljenja in kulturne pismenosti, morale in empatije, ki so osrednji del družbenega napredka. K pozdravnemu nagovoru vabim dekanjo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, profesorico doktorico Mojco Šlamberger-Brezar. Hvala lepa. Spoštovani udeleženci Retrofesta, spoštovana predstojnica oddelka za zgodovino in predstavnica odbora za organizacijo festivala, spoštovani gospod Milan Kučan, nekdanji predsednik Republike Slovenije, spoštovani vabljeni predavateljici, spoštovani člani zbora, spoštovani gostje in gostje. Zahvaljujem se vam za vabilo, da vam spregovorim ob otvoritvi festivala Retrofest, Dnevi sodobne zgodovine, in vas vse lepo pozdravljam. Festival Retrofest ste pripravili v soorganizaciji oddelka za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, njegovega središča za javno zgodovino, raziskovalnega programa Slovenska zgodovina in združenja Retrospektive, ob izdatni podpori Mestne občine Ljubljana in medijski podpori spletnega portala zgodovina.si. Naslovili ste ga Druga svetovna vojna, 80 let posledic in vpliva, kar kaže na to, kako močno svet zaznamujejo vojne. Ob listanju vašega zbornika se poraja prepričanje, da Retrofest prihaja v pravem času. Sem iz generacije, ki se je pri zgodovini veliko učila o NOB in ki je skoraj vsako leto obravnavala avnojske sklepe. V samostojni Sloveniji je naše znanje vsak dan na preizkušnji, saj iz javnih debat marsikdaj izhaja, kot da ni čisto jasno, kdo je v drugi svetovni vojni zmagal in kdo je bil poraženec. Torej je potreba po novem pogledu na te dogodke nujna, saj mladim predajamo izročilo, ki je ustvarilo nas in okoliščine, v katerih živimo. A kljub temu se po 80 letih zdi, da se nismo iz pretekle vojne ničesar naučili, kar sicer po Milanu Kunderi ni presenetljivo, saj so okoliščine vedno nekoliko drugačne in akterji drugi, tako da se iz preteklosti ne moremo ničesar naučiti. Divjajo nove vojne, kjer teptajo mednarodno pravo, ubijajo civiliste, z računalniško krmiljenimi sistemi napadajo cilje, ki so oddaljeni nepredstavljivo daleč. Ko piše o drugi svetovni vojni, Svetlana Aleksijevič, prejemnica Nobelove nagrade za književnost leta 2015, v knjigi Vojna nima ženskega obraza, pravi: smilijo se mi tisti, ki bodo to knjigo prebrali, in tisti, ki je ne bodo prebrali. Za prve je razkritje strašno in spremeni njihov pogled na svet. Drugi pa tega ne izvedo, kar je prav tako strašno. Morda je čas, da se s piedestala vrže pogumnega in požrtvovalnega moškega junaka, ki se brez strahu podaja na bojišče, pripravljen, da v imenu višjih idealov žrtvuje življenje, in da se da več prostora drugi zamolčani plati žrtev civilnega prebivalstva, žensk in otrok, ker v resnici so v vojni samo poraženci, nobenih zmagovalcev. Kot nam v luči morebitnih prihodnjih katastrof prigovarjajo razumniki, ki pa danes nimajo velikega vpliva. Morda pa prav zgodovinarji držite v rokah ključe do rešitve za prihodnost. Želim vam uspešno diskusijo, ki naj najde prostor v širši javnosti in naj Retrofest čim večkrat zapored napolni dvorano na Ljubljanskem gradu. Gospa dekanja, hvala. Zdaj pa na oder vabim predstojnico oddelka za zgodovino, izredno profesorico doktorico Kornelijo Ajlec, da v imenu organizacijskega odbora spregovori nekaj besed. Spoštovana gospa dekanja, profesorica doktorica Mojca Šlamberger-Brezar, spoštovani gospod Milan Kučan, nekdanji predsednik Republike Slovenije, spoštovani častni govorki, profesorica Ramej in profesorica Kalik,
Drage udeleženke in dragi udeleženci, študentke in študenti, dragi prijatelji. V veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim v imenu organizacijskega odbora Retrofesta, ki ga sestavljamo poleg mene Bojan Balkovec, Božidar Flajšman, Darja Kerec, Peter Mikša, Božo Repe in Žiga Smolič. Lani smo v enem samem mesecu pripravili prvi Retrofest, ki je bil, upam si reči, uspešen. Že takrat smo izrazili željo, da ga ponovimo, vendar nismo povsem vedeli, kako bomo to izvedli. A pedagoški čut nas iz predavalnic prek koncepta javne zgodovine vodi k širši javnosti. Naša naloga je, da zgodovino, ki naj bi bila učiteljica življenja, predstavimo ljudem na način, ki je dostopen in razumljiv. To pomeni, da želimo naša raziskovalna dognanja in dognanja naših kolegov deliti z najširšo javnostjo. Pri tem ne stremimo k suhoparnim predstavitvam, temveč k živahni izmenjavi pogledov med strokovnjaki, kjer se soočajo različne interpretacije in ustvarjajo edinstvene diskusije. Festival, kjer bomo poslušali, se učili in razpravljali, ne bi bil mogoč brez podpore številnih posameznikov in institucij, ki v tem festivalu prepoznavajo širši družbeni pomen. Najprej gre zahvala Mestni občini Ljubljana, njenemu županu Zoranu Jankoviču, vodji odseka za mednarodne odnose in protokol magistru Klementu Čeponu ter magistri Jasmini Pinoza iz službe za trženje Ljubljanskega gradu. Posebna zahvala gre tudi tehničnemu vodju Lovru Jevšku, ki je poskrbel, da lahko festival nemoteno poteka v tem čudovitem ambientu Ljubljanskega gradu. Pomembno finančno podporo nudi ISF sklad Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, pri čemer se zahvaljujem skrbnici Tini Pleško, nekdanji vodji Znanstvenega inštituta Filozofske fakultete Darinki Iki Bartol, ter sedanji vodji Emi Karo. Iskrena zahvala gre tudi prodekani profesorici doktorici Irini Samide in dekani profesorici Šlamberger Brezar za podporo in razumevanje pomena naših prizadevanj. Posebej pa se želim zahvaliti našim kolegicam in kolegom z oddelka za zgodovino. Naš oddelek preučuje in poučuje vse vidike človeške preteklosti. Retrofest pa je posvečen tistemu delu zgodovine, ki najbolj neposredno vpliva na našo sedanjost. Hvaležni smo za podporo, da lahko tudi našim študentkam in študentom predstavimo avtorice in avtorje, ki jih pogosto berejo v času svojega študija. Še posebej pa se zahvaljujem profesorju dr. Roku Strgarju, vodji raziskovalnega programa Slovenska zgodovina, ki svojo finančno in raziskovalno podporo omogoča osnovno organizacijo festivala. Program financira ARIS, Javna agencija za znanstveno, raziskovalno in inovacijsko dejavnost Republike Slovenije, brez katere naše delo ne bi bilo mogoče. Na koncu se zahvaljujem še medijem, ki našemu festivalu zagotavljajo odmevnost, ter predvsem vsem udeleženkam in udeležencem, ki s svojimi prispevki omogočate bogato in živahno razpravo. Najlepša hvala torej vsem, ki ste nas podprli, bodi si z besedami bodrili, bodi si z dejanji. Veseli smo, da ste danes z nami. Hvala. Gospa predstojnica, hvala. Besedilo pesmi Hej brigade, ki jo bo partizanski pevski zbor izvedel naslednjo, je napisal pesnik Matej Bor oktobra 1942 v času, ko je bila Ljubljana obdana z bodečo žico. Sam je dejal: ko sem poslušal mitraljeze okoli Ljubljane, se mi je stožilo po svobodi, ki je bila tam, a je v Ljubljani ni bilo. Bodeča žica, takrat simbol represije, nas tudi danes opominja na pomen svobode. Razpodite, zatrite požigalce slovenskih domov. Hej, mašinca, zahodi naj odmeva, povsodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Hej, mašinca, zahodi naj odmeva, povsodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Jeso meje pregrade za slovenske brigade, ne za nas ni pregrad.
smo mi gospodar. Ob robu festivala smo pripravili tudi razstavo Uporna Ljubljana, ki poglobljeno predstavlja zgodovino mesta med drugo svetovno vojno, ko je bila razdeljena med nemškega in italijanskega okupatorja in je postala prvič, upamo pa, da tudi zadnjič, obmejno mesto. Ob osvoboditvi je pesnik Oton Župančič z balkona Univerze v Ljubljani izrekel zgodovinske besede. Tovariši, krmarji naše ladje po razburkanem valovju, usoda mi je naklonila izredno čast, da se smem v tem zame tako zanosnem trenutku pokloniti v imenu vse osvobojene Slovenije pogumnim možem, v katerih smo gledali ves čas železne sužnosti svoje edine vredne zastopnike. Njegov govor nas opozarja, da se je za svobodo, dostojanstvo, pravico, ne nazadnje za pravico do življenja brez strahu, ki je prežemal ljudi skozi leta vojne, treba vedno znova boriti. Izgubljeni ali zamegljeni zgodovinski spomin vedno znova nudi priložnost za obnovljena sovraštva in nove vojne. Tisti, ki ste bili del nekdanje Jugoslavije, veste. Zato v Retrofestu ne vidimo zgolj akademskega dogodka, temveč tudi priložnost za kritični premislek, kakšen most je zgodovina med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo.